Tole bo zgodbica o babici. Babica si je svoj zadnji rojstni dan res dobro zapomnila, kajti imela je pravzaprav zelo nenavadne goste za rojstni dan. No, to je zgodba o njenem rojstnem dnevu. Marjetica je po koncu šole razmišljala, babica ima danes rojstni dan. Rada bi nesla rože, ampak nimam denarja. Ampak se babica je vesela, tudi če pridem brez darila. In zato, ker grem. In je šla. Šla je po poti skozi gozd. In ko je prišla do gozdne jase, je tam se gledala marjetice. Si je mislila, to so pa najljubše rože moje babice. Gotovo bo vesela, če naberem šopek marjetic. In je pričela nabirati marjetice. Nekaj časa je nabirala marjetice, ko se je pojavil na robu gozdne jase volk. Ho! Poglej, poglej, modra kapica nabira marjetice. Grem in jo vprašam, zakaj to počne. Hej, modra kapica, zakaj nabiraš marjetice? Ha, je rekla marjetica, jaz pa nisem modra kapica, jaz sem marjetica. In marjetice nabiram za babico. Kaj, je rekel volk, za babico? A tvoja babica je marjetice? Pa ne, moja babica ima danes rojstni dan. Kaj? Kaj ima? Rojstni dan, je rekla marjetica. Ja, je rekel volk, rojstni dan, kaj pa je to? Veš, volk, to pa je tisti dan v letu, na katerega si se rodil in takrat se priredi zabava in se dobro je in dobro pije. Si misli volk, res mi nekaj kruli po želodcu. Takale zabava z dobro hrano bi mi prav dobro dela. Poslušaj, marjetica, ali bi lahko tudi jaz pomagal nabirati marjetice za babico? Seveda, je rekla marjetica. In tako sta volk in marjetica nabirala marjetice. In ta čas, ko sta to delala, sploh nista opazila, da se je na robu gozdne jase pojavila lisica. Lisica je razmišljala, glej, glej, volk in modra kapica nabirata marjetice. To je pa res čudno, tega pa res ne razumem. Grem in vprašam, kaj se gresta. Ej, vidva, kaj pa delata, se boste potacala cel travnik. A ne vidiš, je rekla marjetica, nabirava marjetice. Ja, zakaj pa nabirata marjetice, je zanimalo lisico. Za babico, je rekla marjetica. Ho, je rekla lisica, a tvoja babica je marjetice? Ma ne, moja babica ima danes rojstni dan. Rojstni dan? Se je čudila lisica, kaj pa je to? No, zdaj pa je volk že vedel, kaj je to rojstni dan. Veš, lisica, rojstni dan to je tisti dan v letu, na katerega si se rodil. In takrat se dobro je in dobro pije. O, je rekla lisica. A je tvoja babica tista gospa na drugem koncu gozda, ki goji tudi kokoši? Je rekla marjetica, ja, goji kokoši. A bo za rojstni dan potem tudi pečena kokoš? Ja, ponavadi za rojstni dan pečena kokoš, je odgovorila marjetica. O, je rekla lisica, potem bo pa tudi jaz pomagala nabirati marjetice. In tako so volk, lisica in marjetica nabirali marjetice. In ko je vsak imel že velik šop, so se odpravili proti babičini hiši. Nekaj časa so hodili in ko so prišli do hiše, so se lepo postavili pred vrata in pozvonili. Vrata jim je odprla babica. O, kako je bila presenečena! Pred vrat je zagledala tri oblake marjetic, dva smrčka, en nosek in tri pare oči. O, kar naprej, kar naprej! Vse najboljše za te, vse najboljše za te, vse najboljše, draga babi, vse najboljše za te. In potem so šli v hišo.
Babica je komaj našla dovolj kozarcev, da je vanje dala vse marjetice. Sedli so za mizo in pričeli jesti. Najprej je babica postregla z juho. Volk in lisica nista znala uporabljati žlice in sta kar mljaskala iz krožnika. Ampak babici je bilo to vseeno, saj živali res ne znajo uporabljati žlic in vilic. In potem, ko so pojedli juho, je prišla na vrsto slastno, dišeče pečena kokoš. Kako so se volku in lisici cedile sline. In ko so nekaj časa jedli, je volk pogledal skozi okno in kar naenkrat, bums, ga že ni bilo več. Lisica je pogledala proti oknu, da bi videla, česa se je volk ustrašil in kaj mislite, koga je zagledala v oknu? Lovca, ki je šel proti babici z babičini hiši z velikim šopkom marjetic. Volk se je skril v omaro, lisica pa, ker je bila omara že zasedena, je stekla v kopalnico. In ravno takrat je na vratih pozvonilo. Cin. Ko je babica odprla, je pred vrati stal lovec, brez puške, z velikim šopkom marjetic. O, kar naprej, kar naprej. Vse najboljše, draga babica, vse najboljše. Naprej, naprej, le stopi. In ko je lovec vstopil, je vprašal. Ja, babica, tukaj je pogrnjeno za štiri, pa sta tukaj samo ti in marjetica. Kje pa so ostali? Ha, je rekla babica, veš, ko te je volk zagledal, je skočil tjale v omaro. Ko pa te je videla lisica, je stekla v kopalnico. Ha, je rekel lovec, zakaj pa? Saj nimam puške in tudi, če hočem streljati, moram imeti posebno dovoljenje. Je rekel, tega pa res ne razumem. Usedel se je za mizo in ko je volk to slišal, je počasi pomolil iz omare najprej taco. Ampak, ker se ni nič zgodilo, je pomolil še rep in smrček in potem je sedel za mizo. Čez nekaj časa so se že vsi smejali, kajti lovec je pripovedoval zanimive štorije. In ko je lisica zaslišala, kako se volk smeje, rekla, a, tukaj pa prav gotovo ni nobene nevarnosti. In je tudi ona prišla iz kopalnice. Tako so se še nekaj časa pogovarjali in potem je prišel čas za torto. Vse najboljše za ti, vse najboljše za ti, vse najboljše, draga babi, vse najboljše za ti. Veste, babica je imela 50 let. Torta je bila zelo velika, kaj ti, da na torto spraviš 50 svečk, to na majhno torto ne gre. In če hočeš, da se ti želja res uresniči, potem morajo ugasniti, ko pihneš vse svečke naenkrat. In prava sreča, da so bili tam še volk, lisica, lovec, marjetica in seveda babica. In ko je vseh pet pihnilo, so ugasnile vse svečke naenkrat. Babica pa si je zaželela, ne, ne, kaj si je zaželela, tega ne smem povedati. Kajti, če poveš, kaj si si zaželil, potem se želja navadno ne uresniči. No ja, babica si je zaželela, karkoli si je že zaželela in želja se je prav gotovo uresničila, kajti ugasnile so vse svečke naenkrat. Zabavali so se še pozno popovdne in se dobro imeli in babica tega rojstnega dneva ne bo nikoli pozabila. Vse najboljše za ti, vse najboljše za ti, vse najboljše, draga babi, vse najboljše za te.